v te stopni recimo samo oskrbe Slovenije glede hrane, ne, ki je grozljiva, mi se tem sploh ne pogovarjamo. Ne, torej, dežela, ki dve tretjini hrane uvaža, dežela, ki je zabetonirala 100 tisoč hektarov najbolj rodovitne zemlje, dežela, ki je izgubila več rodne zemlje kot cela Nemčija po drugi svetovni vojni, mala Slovenija, dežela, ki ima največje kvadrature supermarketov na prebivalca v Evropi, torej dežela, ki, v kateri je kljub vsemu tako povpraševanje po ekološki hrani, da 80% ekološke hrane že uvažamo. Ampak še vedno imamo akterje, ki odločajo, ki so v bistvu služni korporaciji, ker kajti agrokemično kmetijstvo tudi enega razloga nima več, da obstoji pa da preživi. Pa vidite, da ga še vedno gonijo naprej, zato ko so zadnji korporativni interesi, čeprav so podatki, ki so prišli ven ob dnevu zemlje leta 2015, pardon, ne dnevo, ampak to je bilo leto, celo leto posvečeno rodovitnosti tal, tako so izjemno pomembne študije išle, ki govorijo, če bomo s to kemizacijo nadaljevali še naslednjih 50-60 let, bomo uničili ves humus. Sam humusa ne moš narediti v laboratoriju. Ne, vi dobro veste, da delate zemljo, da je zemlja produkt življenja in hkrati daje življenje. V obe smeri se stvar dogaja. Torej, to je izjemno zapleten živi sistem. To ni anorganska mineralna snov, kot jo jemljajo pristaši agrokemije, ki mislijo, bomo not našel pa toliko in toliko MPK gnojil, pa bomo dobili rodnost. Jok. Pesticidi uničijo humus v nekaj letih totalno. In jasno, da kdor je rešval tako zastopljeno zemljo, ve, da je potrebno najmanj 6-7 pa 10 let, da se približno življenje v to pa stvrne. Vsej skrbi, ki jo moramo posvetiti temu življenju, da mu omogočimo, da se vrne, da poseli ta mrtva tla. Torej, to je ključen problem sveta, kot sem omenil, rodovitnost tal. In zato ni nadomestka. Nobena hidroponika ne bo rešila tega vprašanja. Ni sintetične kemije, ki bi lahko sintetizirala humus ali pa našla nek nadomestek, da bi simuliral to življenje v prsti.